Mene je zapadalo vprašanje ne naših kolegov, ampak vsem ljudem v Sloveniji v svetu. Kaj čutijo? Kakšne imajo občutke in kakšne so njihova čustva ob vsem tem, kaj jim počnejo ljudje v svetu? Kakšna je njihova zavest, kje je morala in etika? Kako se počutijo vsem tem? A se počutijo dobro? Jaz osebno se ne počutim dobro. Jaz bi samo rekel, da imamo dost teh živih fosilov, imenovanih Janša, Pahor, razni Grimsi, razne Pilčeve, razni takšni in drugačni, ki še se 30 let značil v tej politiki. Dost je. Če ni druge možnosti, naj ustavno sodišče sprejme tri člene in naj zagotovi volitve, ki bodo omogočale, da bomo volili tiste, ki so pošteni, nekoruptivni in taki kot morajo biti. To, hvala lepa. Janez Janša, če veš, kaj je svoboda, odstopi. Janez Janša, če veš, kaj je svoboda, odstopi. Janez Janša, če veš, kaj je svoboda, odstopi. Gremo lahko vidiš od spodi in ga premejo od spodi in ga bomo skupaj z močjo združenega ljudstva bomo dvignali to še na tej strani, ne gledati, ne snemati, ampak se delite, to ni gledalski šport, to je participativni šport, tako je, vse skupaj na sradnje, da skupaj dvignemo zastavo antifašizma v Ljubljani, mesto herojev, ki nikoli ni postavila ograje, ki nikoli ni postavila na nacizem, za fašizem je tudi ne najrašizem, da ga vse skupaj zabrani kot zastavo antifašizma, prostora je dosta vse, razen za bitvitve. In počasi začnete premikati in gremo v rdelo en krok, solidarno, počasi se premaknete na zdaj, 3-4 zdaj, se začne. Hvala Jaša, za tole. Situacija z okoljem je že itak zaskrbujoča in to, kar dela ta vlada, je samo porazno. Začenjajo ukinjati oziroma so ukinili dostop nevladnih organizacij do tega, da lahko vplivajo na, oziroma da lahko zaustavljajo škodljive projekte. In če bo šlo tako naprej, bo Slovenija čez nekaj let samo še betonska džungla, ne pa več narava, ki jo poznamo zdaj. Mene osebno res skrbi za prihodnost mene, moje generacije in tistih, ki prihajajo za nami. Te vlade očitno to ne skrbi. Mikrofon je odprt, dajmo, zdaj je vaša priložnost. Dajte se ven, lahko vzamete to, kot v bistvu gre za neko terapijo. Tako skupinsko terapijo tega, da malo povemo, kar nam leži na srcu en drugmu in da dobimo nek občutek. A smo sami v tem, ali se kdo strinja z nami, eno ga, en mladinič. Mene zanima za policijo, če smo mi svoboden narod, kje je njihovo mnenje na vse to? Kje je njihovo osebno mnenje, vsakega posameznika? Zakaj je vse na principu denarja? Če oni se bojijo za svojo službo, recimo, da ne kdo izstopa. Kje je njihov glas posamezen? Rabimo tudi od policije mnenje mesi. Ksenija Benedikt.
deti da skrbi za protokol. Ja sem. Ha? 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 Tukaj, a bi kdo povedal kaj o pravicah tudi teh, ki, ki sami sebe vršajo v LGBT, recimo blok, mogoče bi bilo fajn, če bi kdo še kaj o tem povedal. Namreč, kot ste videli, dokazano na fotografijah je dejstvo, da neonacisti z neonacističnimi tetovažami, oblečeni v rumene jopiče, motijo naše proteste in dobivajo podporo ne samo od Janše, ne samo od Hojsa, ampak tudi dejansko od Desusa in ostalih koalicijskih strank se nočejo distancirati od ljudi, za katere je jasno, da so neonacisti oblečeni v rumene jopiče in da pač na ta način podpirajo neonacistično gibanje in skrajno desničarsko gibanje in mogoče bilo dobro, če bi kdo tudi o tem kaj rekel, ki je tukaj z s tako vsebino, ni pa nujno. Ja? Ja, ne. Neč, pa pa mogoče en glasbeni predah. Ajko. Zna najbolj združiti vse ljudi v Sloveniji, ki je nekaj do svobode medijev, ki je nekaj do svobode policije, tožilstva in ostalih demokratičnih inštitucij, da tukaj protestiramo. Ampak sigurno ne gre samo za njega. Sigurno ne bi tudi on danes bil premier vlade, če ne bi vsa trenutna politična garnitura bila v kurcu. Ne moram drugače povedati. Se upravičuje. Se upravičuje. Ampak ni problem samo v Janezu Janši, problem je vseh tistih, ki so mu pustili, da pride na položaj. In ki še vedno dopuščajo to, da je na položaju. In ker je poslanska plača bolj pomembna od narave, od ljudi, od služb, od demokracije, od lastne etike in morale. To je ta problem. In zato je treba ustrajati. In zato je to, da pade vlada prva in odločilna stvar, za katero se zavzemamo. Ampak potem pa ustrajamo še naprej, da se zgradi en bolj pravičen politični sistem, ki bo te politike držal pod kontrolo in ne bo pustil, da se tako razprodaja naša država. Bomo bili v prihodni ponedeljek s pokrovom Boruta Pahorja, ki je treba na vse načine zaustaviti. Ker sem, da vi bomo zaustavili, moramo zaustaviti predsednika Boruta Pahorja, ker to on izganja narodni genocid celotne Primorske in predvsem nas, zamejskih Slovencev. To je genocid, to je absolutno nekaj nezasluženega, da se gre predsednik Republike Boris Pahor klanjati neposredno pred zlagani šoht, pred tisto luknjo,
izmišljeno, kjer so si tržaški fašisti izmislili, da tam je 300 kubičnih metrov Italijanov, ker so bili tam bolj vrženi samo zato, ker so bili Italijani. To je laž, to je bilo raziskano se strani angliških inženircev, angliških vojakov, so raziskali takoj leta 45 in tam je povsem prazno. Predsednik Borut Pahor s tem, da je Evropa in da je Evropa in da morajo vsi narodi sodelovati, nas Slovence na zahodni meji Slovenije, nas zatajuje, to je genocid in slovenskega naroda. Torej, vsi ste vabljeni prihodni ponedeljek, ob 8. ponedeljek, ob 8. uri, do 11. ure, moramo na vsak način pokazati, celotna Slovenija, pridite v Bazovico, to je en kilometar strano slovenske meje, je treba apsolutno povedati jasno Borutu Pahorju, da on dela genocid zoper lastnega naroda, da to je izdaja proti slovenskemu narodu, nezaslišeno. Torej vsi vabljeni prihodni ponedeljek v Bazovico. V kratkem pripravljamo tako manjšo antifasistično kolektivno akcijo, na katero boste vsi vabljeni. V roku 15 minut se bo zgodila tukaj na trgu. Dole z nami imamo tamle pus, hodi na okrog, najdite pusa in prispevajte za svetlejšo prihodnost. Kratka antifašistična akcija. Danes so z nami posebej tudi člani LGBT bloka z svojimi mavričnimi zastavami. Mi nikogar ne izključujemo, nikogar ne diskriminiramo. Protesti so odprti za vse, ki si želijo mirno, boljšo prihodnost v Sloveniji. In hvala, da ste prišli. Če kdo hoče igrati državno igro, imamo državno igro mavrič. Zato, ker mi ni vse eno, kaj bo z njo. Ker mi ni vse eno, kaj je bilo z njo. Bodočnost, katero poskuša ta knjiga, ki je v tej stavbi spraviti sedaj kot neka, z nekimi popravki zgodovine in tako naprej, to ni tisto, za kar so se borili in tudi za kar sem se jaz boril leta 91, za kar so se naši predniki leta 41. Veste, sramotno je, da smo edina država na svetu, ki je bila v času druge svetovne vojne na zmagoviti strani in se sedaj opravičuje poražencem. Sramotno! Naš krok, gremo. Krok, da vidimo,
smo sposobni solidarno, skupaj delati in sodelovati. Tako je, bravo, bravo, bravo! Sam dajte ne hoditi po umetniškem delu, to bi bilo lepo. Če lahko ne hodite po umetniškem delu, bi bili hvaležni. Sploh Petja Grafenauer, ki je umetnostna zgodovinarka, ona bi po mojem bila hvaležna, če ne hodite po umetniškem delu. Postimo še malo, da če si kdo še ni videl, tako da si lahko ljudi ogleda. Pa bomo pa pospravili. V tistem času po... Kreativnost, umetnost, heterogenost, to so naša orožja, ne pa uniformiranost in totalitarizem.
velikost, izvolite. Ne, kar. Upam, da se dobro sliši. Eno zadevo bi vam povedal, če gledate na forume, pa recimo na medije 24 ur, RTV in tako naprej, boste videli, da se stalna provokacija, da se deli ljudi na levo in desno. Ne nasedati na to, ker tle smo ljudje od tistih, ki hodijo v cerkev, do tistih, ki ne, od levih do desnih, tle smo vsi skupi, ki nam je dost tega sranja. In če ostanemo skupi, to lahko spremenimo, ker skupi, če dobro pogledate, že vseh teh 10 tednov nam je fajn. Ok? In prišli bomo in prihajali bomo, dokler bo treba, do konca.